ni lepšega, kot je hoja po mehki travi. Taki, kakršna je na planinskem polju. In to je planinsko polje, ki enkrat ali dvakrat na leto postane veliko presihajoče jezero. In tam je planina, kraj, ki je cvetel skupaj s furmani, gradil velike hiše, imel veliko gostiln, trgovcev in drugih obrtnikov. Tudi, ko je železnica pregnala furmane, je planina ostala zelo pomemben kraj, kajti tukaj je tekla meja med Italijo in najstarejšo Jugoslavijo. In ob meji se je običajno dobro živelo. Ampak tukaj nisem in nismo zaradi planine, pač pa zaradi njenih gradov. Planina je imela tri gradove, seveda ne ob istem času, ampak skoraj istimi lastniki. Podrobnosti boste zvedeli kasneje. In tamle je streha, ki varuje Ravbarjev stolp. Edini ostanek nekdanjega malega gradu, kot so ga imenovali, ko je še stal. Planina se je nekoč imenovala Albio in so jo poznali še iz časov, ko je tukaj peljala stara rimska cesta. In če gre verjeti arheološkim izkopaninam, je bil na tem mestu grad že v rimskih časih. V 3. stoletju je iz neznanih razlogov propadel. V 11. stoletju ali kakšno leto kasneje so prav tam, na istem mestu, ob vznožju planinskih serpentin, kjer iz jame priteče Unica, plemiči Neuhausi zgradili nov grad in ga poimenovali Kleinhausel oziroma Mali grad. Podatki o kasnejših lastnikih malega gradu niso posebej zanesljivi. Še posebej manjkajo zapisi iz srednjega veka. Ve pa se, da so Neuhausom sledili Helerji, Raubarji in Egenbergi. Že razpadajoč Mali grad je kasneje kupil svobodnjak Janez Obreza in ga leta 1858 prodal Vindišgrecom. Po vojni ga je v skrbo dobilo turistično društvo Planina, zdaj pa je v lasti občine Postojna. Dejansko je od gradu ostal le Raubarjev stolp, ki ga prav zdaj obnavljajo, da bo ostal po konci še kakšno stoletje in morda pripeljal v planino tudi kakšnega radovednega turista. Če se ozremo na drugo stran te doline, tam, kjer jo prečka reka Unica, in pogledamo proti vrhu hriba, bi mogoče še pred 600 leti videli tam mogočne zidove nekdanjega starega gradu, ki je stal tukaj v 11. stoletju. Ker so bili eni od lastnikov tega pobočja Habsburgi, je tudi ta klasični srednjeveški grad dobil ime Habsburg. Danes od tega gradu, ki se ga je prijelo ime Stari grad, ni ostalo skoraj nič. Če mislite, da so trgovanje z nepremičninami izumili novodobni tajkuni, je Stari grad pravi dokaz, da je bilo to početje nekaj običajnega že pred stoletji. Tako je bil Stari grad, ta srednjeveška zgradba z okolico vred, po nekaterih virih najprej v lasti gospode Albenskih, ki so bili vazali goriških grofov. Od njih so ga kupili Habsburgi, ki pa so ga prodali celjskim grofom. Od teh so ga kupili Habsburžani, od njih nato Raubarji, ki so ga prodali Vindišgrecom, ti so ga prodali Halerjem in od teh so ga kupili Egenbergi, pa še kdo je bil vmes. Z desetletji in stoletji je postajal Stari grad vedno bolj nefunkcionalen in ko ga je potres leta 1509 močno poškodoval, ga nikoli več niso povsem obnovili. Srednji vek se je takrat že dodobra prevesil v gotiko in nato v novi vek. Z renesanso in barokom in to res ni bil več čas za gradove z debelim obzidjem in obrambnimi stolpi na vrhu hriba. Stari grad ni bil več primeren za bivanje
In po potresu ga tedanji lastniki Egenbergi niso več hoteli obnoviti. Ampak so uporabili ruševine za gradnjo novega gradu ob vznožju istega hriba. In tako je nastal grad Hasberg, nekateri mu pravijo tudi Hašberg ali kar planinski grad. Novi Hasberg je bil čisto druge vrste zgradba, brez visokega obzidja in obrambnih stolpov, z izjemo enega majhnega stolpiča na vzhodnem robu. Egenbergi so zgradili eliten baročni dvorec, v katerem pa so živeli le slabo stoletje. Saj so ga kmalu prodali grofu Kobenclu, ampak tudi Kobencli so ga imeli v lasti približno 100 let. In ko je umrla zadnja iz te rodbine, je grad in vsa zemljišča z njim podedoval grof Koronini. Leta 1864 so dvorec in obsežne gozdove Javornika kupili Vindišgreci in njim je pripadal vse do konca druge svetovne vojne. Po vojni je postal državna last in zaščiteni kulturno-zgodovinski spomenik lokalnega pomena. Najbolj pomembno pri dvorcu Hasberg je to, je sama baročna zasnova arhitekture. To je delo arhitekta Karla Martinuzija, ki je bil pač ljubljanski baročni arhitekt, naročnik, je bila pač družina Kobenclov, ki so bili takrat tudi pomembna rodbina na Kranjskem. In ima pa neke značilnosti baročnih dvorcev, to je pač poudarjeno osrednjo os s rizalitom. Predvsem pa je najbolj pomembno pri dvorcu to, ta njegova postavitev na tem terasastem območju. Dvorec je postavljen na najvišjo točko in potem se sama pokrajina niža in postavljen tudi v osi, kar je pa značilno za vse baročne dvorce tega časa. Grad Hasberg se je z vsakim lastnikom še malo polepšal in je dejansko postal dvorec oziroma rezidenca. Nekaj takega, kot so danes prestižni hoteli, v katerih gostijo najpomembnejše državnike. In tudi Hasberg je gostil številne ugledne in pomembne ljudi. Cesar Leopold I. je tu prenočeval leta 1660 med potjo iz Ljubljane v Gorico. Slabih 200 let kasneje je v Hasbergu prenočeval črnogorski vladika Petar Petrovič Njegoš. Med prvo svetovno vojno je v dvorcu kaj nekaj časa živel zadnji avstrijski cesar Karel I., ki je od tukaj spremljal boje na soški fronti. Dvorec Hasberg je vsakega očaral že svojim videzom, saj je bil v novem veku primerno ukomponiran v naravno okolje in hkrati impresiven v svoji veličastnosti. 13-stropna stavba z dvojnim stopniščem, ki se zaključi z monumentalnim kamnitim vhodnim portalom. Skozi ta glavni vhod in skozi osrednjo vežo je obiskovalec prišel do mogočnega stopnišča, ki se je končalo v Grajskem parku, odkuder se je pot izgubila v Grajski gozd. Kar se tiče same notranjščine, najboljše je dokumentirano to obdobje v bistvu iz 19. stoletja, ko je bil dvorec Vindišgrecov. Iz tega časa imamo tudi nekaj fotografskega gradiva oziroma razglednic, ki kažejo podobo notranjščine dvorca. Celotna notranjščina je bila požgana, nič ni ostalo pač po požaru. Ohranila pa se je neka zasnova, kamniti deli kapele v notranjščini gradu. Posebno doživetje je bila notranjost dvorca, kjer so stene krasile slike Tiziana, Direrja in Tiepola, čudoviti lestenci in beneška zrcala iz muranskega stekla. Posebej opremljena je bila Grajska kapela, od čudovitega baročnega oltarja do dveh harmonijev in mašnih plaščev, med katerimi je bil tudi eden, ki naj bi ga nosil sam papež Pi X. Knjižnica z več kot 6000 knjigami. Mavzolej, v katerem je bilo pokopanih 47 Vindišgrecov in njihovih sorodnikov.
Vindiš Grece je zelo zanimala zgodovina teh krajev. Zato so nekateri člani te rodbine naročali arheološka izkopavanja v okolici in tudi drugod po Kranjskem, na območju današnje Slovenije. Še posebej zanimiva pa so bila arheološka izkopavanja v okolici predjamskega gradu, ki je bil prav tako v njihovi lasti. In nekatere arheološke najdbe so razstavili kar tukaj, v sprejemni dvorani gradu Hasberg. Kar več članov rodbine Windischgrätz je pridobivalo tudi arheološke predmete. Najbolj zagnana med njimi sta bila Ernst Ferdinand von Windischgrätz v zadnji četrtini 19. stoletja in njegova nečakinja, princesa Marie von Windischgrätz. V zgodovinskih virih je Ernest Ferdinand konec 70. let 19. stoletja že omenjen kot financer arheoloških raziskav, na primer na najdiščih, kot so železnodobne vače in ljubljansko barje z bogato koliščarsko kulturo. Na Notranjskem pa se je osredotočil na prazgodovinsko naselbino in grobišče grad nad Šmihelom pod Nanosom. Naročal je izkopavanja, jih financiral in tudi kupoval predmete drugih kopačev. Veliko več pa vemo o Hugu Vincencu Windischgrätzu, ko je v prvi polovici 20. stoletja na veliko raziskoval v jami pod Jamskim gradom, v Konjskem hlevu, ki je bila tako kot grad v predjami, to se pravi predjamski grad, v lasti rodbine. Poleg arheoloških izkopanin so obiskovalce dvorca že pri vhodu pričakali številne lovske trofeje. Namreč Hasberg je ležal ob robu mogočnih javorniških gozdov, v katerih je bilo in je še vedno veliko divjadi. In dvorec je bil znan tudi kot lovski dvorec. Danes bi temu rekli priljubljena lovska destinacija za ljubitelje lova na divje živali. Seveda so bili lastniki gradu tudi lastniki obsežnih lovišč, kjer so za številne povabljence organizirali lov na malo in veliko divjad. Tako je leta 1864 v planino prispel tudi avstrijski cesar Franc Jožef I., ki ga je knez Windischgrätz povabil na lov na medveda. Toda prav tiste dni se je nad javorniki razdivjala nevihta, medvedi so se poskrili in cesar se je po nekaj dneh užaljen vrnil na Dunaj. Windischgrätzi so bili lastniki večine gozdov na Notranjskem, saj so kupili planinsko gospodstvo in posestva ob predjamskem gradu in pri gradu v Logatcu. Kmetje so imeli v lasti le majhne površine gozdov, zato so se morali o vsem dogovarjati s firšti, kot so imenovali Windischgrätze, ne glede na to, s katerim od knezov so imeli opravka. Samo moj oče se ni zastopil s tem Windischgrätze. Niso šli prav. Tudi je povedal zaradi lova, ne. To je bil občinsko lovišče jemu, ne. Vane so imeli pa svojih hatev, ne. Številni kmetje so postali drvarji v Windischgrätzovih gozdovih in so na ta način kar lepo zaslužili. Če le niso imeli težav s feršterji, kot so rekli današnjim gozdarskim nadzornikom. Ti so menda do kmetov oziroma drvarjev imeli bistveno slabši odnos kot sami Windischgrätzi. Družina Windischgrätz je imela toliko gozdov, da so imeli svojega najemnega lovca poleg gozdarjev. Ne? Čeprav tudi vsi gozdarji, ki so bili višji rang, so bili obenem tudi lovci. So imeli tudi svojega ribiča, zaposlenega, ki je skrbel za unco in seveda in pa za ribe za v gradu. Imeli so tudi svojega vrtnarja. Vrtnarja, da je urejal okolico. Ta spodnji vrt je bil pa tudi ne samo cvetlični, ampak tudi zelenjavni. Tri četrt planine je bilo zaposlenih pri Windischgrätzu, tako ali tako. Vsak se je štel, da ima kar srečo, da je zaposlen pri Windischgrätzu, ker je bila to kar stalna služba. Če je bila malo kakšno obdobje krize, so zmeraj poskrbeli za delavce. Namreč, tu se je o tem odražilo tudi že po vojni, ker so tam do leta 50 še uslužbencem, sobaricam, so jim pošiljali pakete.
Grad je bil požgan marca 1944, prvi predmet pa je v akcesijsko knjigo vpisan že februarja 1948. No in v naslednjem obdobju, v naslednjih letih se je skrini pridružilo še nekaj kosov pohištvene opreme nekdanjega dvorca Habsburg, nekaj lovskega materiala, torej lovske opreme, ki so jo člani družine Windisch-Grätz uporabljali pri lovu, šlo je za recimo lovske rogove, posode za smodnik, pa tudi orodje, ki so ga pri svojem delu uporabljali Windisch-Grätzovi zaposleni pri delu v gozdu, torej posebni žigi za označevanje lesa. Moja mati je pravila, ki so te Windisch-Grätze so hodili, otroci so hodili v prvi razred v planino in so bile skupaj v šole. Ne? In ki je bil kakšen gut ali tazak, so imeli tukaj in so bile povabljene tudi te otroci in je rekla, da so dobili kuhano čokolado. Ne? Prodaja lesa je prispevala tudi k razvoju drugih dejavnosti. Od furanja lesa do pristanišč in kasneje do železnice, pa do razvoja žag. Windisch-Grätzi so imeli kar 6 žag. Od teh so nekatere delale še po drugi svetovni vojni. Z Windisch-Grätzi se je v teh krajih začela razvijati lesna industrija, katere vrh je med dvema vojnama predstavljala tovarna lesonita Falersa v Ilirski Bistrici. Kasneje pa še tovarna vezanih plošč v Pivki, ki smo jo kasneje poznali pod imenom Javor. Les je dajal kruh številnim ljudem z tega dela Primorske in Notranjske, tudi še med italijansko okupacijo. S prihodom Nemcev pa so Windisch-Grätzove firme ena za drugo propadale. Seveda pa ne smemo pozabiti, da je tudi sam grad Habsburg dal veliko dela in dobrega zaslužka ljudem iz planine in drugod. Planina ima na družino Windisch-Grätz zelo, zelo lepe spomine, kajti 3/4 planincev je bilo zaposlenih, kakorkoli, ali kot služinčat v gradu, ali kot kmetijski delavci, ali kot gozdarski delavci, pa tudi šoferji. In ker namreč oni so imeli že takoj po prvi svetovni vojni tudi kamione na drva. Kar je bilo pa boljših, recimo inženirjev in unih, predelal se, tu so bile pa vse češki Nemci pravzaprav. Tle, pa ena upravnica Tazanja je bila Hanuš. Hanuš se je pisala. Pa je bil upravnik Nehvatalj. Pa tako, tu so bile čist druge. Druge priimke. Ko se je začela druga svetovna vojna, so lastniki večino dragocenih predmetov že odpeljali v Trst. Na gradu so ostali le oskrbniki in nekaj osebja. Najprej je grad zasedla italijanska vojska. Tukaj je bila italijanska postojanka. Po kapitulaciji Italije so grad zasedli Nemci in menda tudi domobranci. In potem 28. aprila 1944 je skupina partizanov grad zažgala. Z izgovorom, da naj se Nemci ne bi spet vrnili. Čeprav so ga malo pred tem zapustili. Pravijo, da je malo manjkalo, pa bi dvorec ostal nepoškodovan. Saj je kurir 9. korpusa menda prišel v notranjski odred s poveljem, da je treba grad pustiti nedotaknjen. Toda skupina lokalnih partizanov in terencev ga je takrat že zažgala. Dvorec je gorel kar nekaj dni. Družina Windisch-Grätz tudi v preteklosti niso oni stalno bivali tukaj. Vendar so govorili, da je bilo 99 graščinskih posestev. Če bi imeli še eno posestvo več, bi mogli ne vem koliko tisoč vojakov zdrževati cesarskemu dvoru na Dunaju. So se tukaj v glavnem bolj v poletnih mesecih zadrževali. V zimskih so šli bolj v Italijo, ker so imeli tudi dol posestva in gradove. Takrat, ko so pa odšli, seveda so pa slike in vse druge dragocenosti, pa vse karkoli je bilo kaj vrednega odpeljali. Seveda, za ljudi domačine planine je bilo vse vredno. Takrat, 44. leta, ko je bil grad požgan, no, so pa še tisto, kar je bilo, so na voze naložili in odpeljali.
ko so prišli na vrh Lohače, tukaj gor, ko se gre proti Strmici, da so bili že vozovi prazni, ker so po noč tu odpeljali. Celo en konjar sem ga jaz slišal, ki je bil konjar pri Vindižgrecu, je rekel, ko smo prišli gor na vrh Lohače, so mi teli vzeti še deka se skojn. Grad Hasberg je bil bogato opremljen dvorec, v katerem je bilo veliko dragocenosti in bogate opreme. Večino slik velikih slikarskih mojstrov pa so lastniki že pred vojno odpeljali v Trst. Manjši del je ostal v predjamskem gradu, med njimi Pitonjeve, ki so ostale neopažene skoraj pol stoletja. Verjetno so jih tja prenesli že lastniki sami. Seveda pa je bilo v gradu še veliko drugih dragocenosti. Naprimer, ni znano, kje sta končala dva vrhunska harmonija znamke Piker, ki sta bila v grajski kapeli. Prav tako ni znano, kam so izginile knjige iz grajske knjižnice, kjer je bil tudi ves arhiv in družinska kronika. A najhuje se je godilo grobnici knezov Vindižgrec, ki je bila 2 metra pod zemljo ob robu kapele, in kjer je bilo pokopanih 47 oseb iz knežje rodbine. Leta 1966 je nekdo grobnico prodal lokalnemu gradbincu za gradbeni material. Rušenje grobnice pa je bilo skrajno nekulturno. Nekaj manjše kamnite plastike so spomeničarji uspeli rešiti in jo shranili v planinski župnijski cerkvi. Ploščo stene grobnice iz leta 1514 hrani Notranjski muzej Postojna. Kamniti sarkofag, ki je bil namenjen Hugu Vindižgrecu, pa je v pritličju predjamskega gradu. Po drugi svetovni vojni, čeprav je bilo poskusov prenove veliko, so vsa, bodisi dvorec, kot tudi gospodarska poslopja in kapela z grobnico, so postopoma propadala. V dokumentaciji zavoda imamo več dopisov, ki se navezujejo na samo stanje grobnice in kapele. In zanimivo mogoče ta leta 65, iz leta 65, ko župnijski urad v Planini piše enoti v Novi Gorici in prosi predstavnike zavoda, da dovolijo prenos pomembnejših predmetov iz kapele v župnijsko cerkev v Planini. In to zavod dovoli in pač pride do tega prenosa kipa, mozaikov in razpela v župnijsko cerkev v Planini. Sicer smo dovolili prenos teh pomembnejših predmetov, nismo pa dovolili rušitve. Tako da nekako ta rušitev ostane še vedno uvita nekako v megli, pač ne vemo točno, zgodila se je. V muzej je prišlo tudi nekaj seveda likovnih del, ker dvorec je seveda slovel po svoji bogati notranji opremi in seveda slikarijah. Morda na tem mestu omenim samo eno zanimivost. Ohranil se je tudi del križevega pota, ki je nekoč krasil stene grajske kapele. Predmeti, ki so v tem času prišli v muzej, so danes hranjeni pretežno v dveh zbirkah Notranjskega muzeja, torej v etnološki zbirki in pa v zbirki zgodovinskega oddelka. Medtem, ko je pa tisto najbolj reprezentančno gradivo, danes razstavljeno v predjamskem gradu. Namreč 1958. leta in 59. leta je muzej v gradu, ki je nekoč seveda tudi pripadal rodbini Vindižgrec, začel s postavljanjem zbirk in ena od zbirk je bila tudi nekako zgodovina lastnikov gradu, zato tudi del gradiva, ki je pripadalo Vindižgrecom, razstavljeno tam. Je pa prišla ena princeza Luiza, po te naše svobode že, je poročena z enim grofom Kalabrežem, živi v Argentini. Rekla, da mora biti nek grobnica. Jaz sem rekel, tamle, ja prav nič videti, jaz sem rekel, mora stajt kje, ne? Je sam križ pa napis. No in je tudi povedala, v kateri sobi bila rojena v gradu. Ne? Tam, kjer so imeli tisto kapelo, od tam je odpeljan bil tist sarkofag, ki je bil namenjen Vindižgrecemu sinu, ki je padel kot aviatičar nemške vojske. In potem je bil on pokopan v Italiji. Sarkofag je ostal tukaj, zdaj pa ta sarkofag v predjamskem gradu. Pa topovi, ki so bili tako kot en okras na vhodu v stopnišče, tisto je tudi v predjamskem gradu. Ne. Prav posebno poglavje bi lahko namenili Leontini Smola,
oziroma Loti, kot so jo imenovali Vindižgreci in planinci. Njeni so v planini imeli koncesijo za pošto, ona pa je še mlada po končani realki dobila odgovorno delo na dvorcu, kot vodja osebja. Tako kot je med vojnama skrbela, da je delo v dvorcu potekalo brez težav, je tudi po končani vojni in požigu gradu še vedno ostala vez med družino Vindižgrec in planino ter njihovo nekdanjo lastnino. Čeprav je bila do upokojitve zaposlena na gozdnem gospodarstvu Postojna, ki je upravljalo tudi z gozdovi njenih nekdanjih delodajalcev, je ostala njihova zaupnica in prevajalka ob njihovih obiskih Slovenije in planine. Družina Smola je bila povezana močno z gradom, kajti oni so imeli pošto. Pošto, katero so upravljali na podlagi koncesije od Dunajskega dvora. In so imeli poštno kolčijo in konja, s katerim so vsak dan dvakrat hodili na vlak na Rakek po pošto, samo zaradi gradu. Pokojna Loti se je zaposlila takoj po končani srednji šoli v gradu. Zelo veliko spoštovanje iz strani Loti do družine Vindižgrec. V tretji osebi govorila o njih, o Nikala, in vse te otroke nazivala s principe, s princem. Zdaj, zadnje leta, že v njeni starosti, prišel Vindižgrec v planino k njej na obisk in še zmeraj principe. 92. leta je prišel Vindižgrec v planino, da so obnovili stoletnico gasilskega društva Planina, ki je bilo ustanovljeno 1888. Botra pa praporu gasilskemu, ki ga imajo še zdaj gasilci, Vindižgrecova prababica. Je bila parada gasilska po planini in njega so vozili na zapravljivčku in Loti zraven njega. Je bilo par dni, se je takrat zadržal Vindižgrec tukaj, ker je namreč delal na temu, da bi skušal dobiti vse to premoženje nazaj. In so imeli tudi ne dvakrat banket v Postojnski jami, s župani, z vodilnimi takratnimi. In je bila vedno prisotna tudi z njim Loti. Kljub temu, da so bili vedno uradni prevajalci, je v Anželu še kot prevajalko njo, kot osebno. Na enem banketu v Postojnski jami jo je pričo vseh teh postojnskih veljakov razglasil za člana družine Vindižgrec. In je podaril pečatni prstan njihov. Dvorec s pripadajočimi stavbami je bil po vojni še primeren za obnovo. To je ugotovila komisija, ki je ugotavljala stanje gradov leta 1945. Zapisali so, da je grad sicer požgan, a še vedno primeren za obnovo. In leta 1959 so izravnali in nadzidali osrednjo fasado in pripravili vse za pozidavo novega ostrešja. Potem se je pa vse ustavilo. Leta 1961 je kmetijska zadruga Planina kljub ugovorom spomeniške službe podrla urni stolpič na grajski pristavi. Leta 1966 je bila porušena neoromanska grajska kapela. Ves čas se je izsekavalo grajski park ter ropalo grajske razvaline. Pač postopoma je propadal dvorec in vsa poslopja, ki so pač spadala v to posest. Tako kot je značilno za vse spomenike, potem pač uporabljajo jih ljudje kot pač gradbeni material in kar je pač vredno, odnesejo. In tako se je pač dogajalo tudi v Hasbergu in marsikaj se je odneslo in nekaj pač z našim vedenjem, nekaj pač brez. Konjušnica v bistvu je bila štala, no, ker tam so imeli, po vojni imela zadruga, kmetijska zadruga imela živino noter, pa gor so bila stanovanja. Ne. Sam ta stanovanja so potem nekako začela propadati s tem, ki je dala občina
ko sem tem stanovalcem priliko, da dobijo stanovanje ali v planini, nekje v enih hišah ali pa v Postojni, s tem pogojem, da so mogli okna pa vrata pobrati ven. Ne. Tako da so v bistvu demolirali celo stavbo. Ne. In potem so bili razni filmari tudi noter, ne. Vsak je nekaj kuril noter, tako da je počas ratalo malo črno, malo zgorjeno, streha je začela padati dol in na vse zadnje se je tu pred 35 leti zrušilo. Grajska ledenica, ki jo pa marsikdo ni vedel za njo, ker to so bile take jame, kamor je bilo odlagališče smeti. In smo ga uspeli očistiti. Ja, prostor je krasen, nima še pametne vsebine, tudi že imamo nekako tako konstrukcijo, kot je bila včasih, da lahko prideš do dna, ker to je 4 metre globine lepo postavljenega klesanega kamna in obok. Lep prostor. Požgan in dodobra izropan dvorec ni zanimal skoraj nikogar več, razen zavoda za spomeniško varstvo in vsaj formalno občine Postojna, ki je postala njegov skrbnik. Iz poročil v zvezi s Habsburgom, ki so jih napisali eni in drugi, je razvidno, da resnejšega namena o zaščiti in obnovi gradu ni bilo in ga ni niti do danes. Leta 1973 je jamarski klub Postojna z dovoljenjem zavoda Kravbarjevemu stolpu pri planini, kjer ima svoj sedež, pripeljal dve skulpturi levov in vodnjak. Zavod je dovolil, da eksponati ostanejo ob Kravbarjevem stolpu, dokler se grad Habsburg ne bo začel na novo urejati. Jamarski klub Planina, ne? Mi smo se enkrat dogovorili, ko smo začeli stolp obnavljati noter, ne? Da je bilo pa dobro tu prenesti do stolpa, da se pač tukaj ne uniče še tisto, kar je stalo. Ne. Leto in pol smo tisto vsako soboto, nedelo, ob vikendah smo se dobili in smo s tistem flašen cuham smo tisto gor vlačili, ne. Tiste kose od vodnjaka. Mi smo dobili celo pismeno dovoljenje. Dovoljenje s strani spomeniškega varstva se tu prenese s pogojem, da če se bo grad obnavljal, se potem je dolžno pač društvo tu prenesti nazaj na svoje stroške. Pač, ne. Spomeniška služba Nove Gorice in Slovenije je leta 1976 vnovič dala strokovno mnenje o gradu Habsburg. V njem so zapisali, da zasnova gradu sodi v sam vrh tega, kar je bilo v vrsti baročnih dvorcev ustvarjenega na Slovenskem. Grad v planini je najodličnejši zastopnik dvorca, odlikovan s parkovnim in naravnim okoljem, z izrabo in napravo teras. Grad v planini je ne samo v slovenskem merilu, pomemben in nenadomestljiv spomenik. Zato ga je Republiški zavod uvrstil v prvo kategorijo spomenikov na Slovenskem. Na koncu so zapisali, da današnje stanje gradu sicer kaže zelo hude poškodbe, vendar je grad mogoče rešiti, pri čemer sta najprej potrebna utrditev zidov in nadstrešja. V 80-ih letih so po načrtih arhitektke Nataše Štupar-Šumi pričeli dvorec intenzivneje obnavljati. A takrat se je zrušil osrednji del glavne fasade s trikotnim čelom in dela so bila spet ustavljena. Dvorec, kljub temu, da je v ruševinah, še vedno predstavlja enega izmed najbolj pomembnih baročnih dvorcev na Slovenskem, ker obod dvorca je še vedno ohranjen, členitev je še vedno razpoznavna, osrednja os je še vedno razpoznavna, tako da pač lahko ga ocenjujemo še vedno kot vrednega obnove. Hkrati pa je predvsem se ohranila ta njegova postavitev v širšem prostoru na tej terasisti brežini. S osrednostjo, ki je poudarjena tu povezavo od nižjega baročnega vrta po stopnišču do dvorca in na zadnjo stran dvorca, kjer je bil tudi parkovna zasnova. Jo, ko smo začeli ta prostor urejati, ga je bilo žalostno pogledati. Res, bil je odlagališče enega gradbenega materiala, drugač pa v prvotnem unem je bilo pa to grajska štala. Smo se odločili, da ta prostor tega gradbenega materiala nekako očistimo in osvobodimo, da bo prostor zadihal. In jaz mislim, da nam je uspelo. No? Se je ponudila, je bila se javila na firma nemška, da bi grad obnovili, ne, v stilu, kakršen je bil.
samo da zahtev za dobo 30-40 let lov in ribolov vključno. Ne. No, tam se je pa nehalo. Grad Habsburg je z leti neusmiljeno propadal. In prevladalo je mnenje, da ga ne bo več mogoče spraviti v prvotno stanje, ampak ga vsaj zaščititi pred nadaljnjim propadanjem. Ker pa ni dobil strehe, se je začel sesuvati sam vase. In danes ima takšno podobo. Šele zadnja leta so prinesle nekaj novega vetra v iskanje rešitev za ta pomemben kulturno-zgodovinski spomenik. Z vključitvijo nekdanjih lastnikov gradu v iskanje realnih rešitev so prišle na plan ideje o gradnji sodobnega hotela ali mednarodne izobraževalne ustanove na tem območju. Vendar je vse ostalo pri zamislih. Tako se še najbolj realen zdi predlog o statični učvrstitvi ostankov dvorca in njegovi prezentaciji v sedanji podobi. Seveda ob obnovljeni prednji fasadi poslopja, ki jo je potres v Petrini še dodatno poškodoval. Smiselno bi pa bilo delati na tem, da se statično utrdi in da se ponovno spostavi ta osrednja os s portalom in biforami. Ja, večkrat smo se sestali z gospodom Vindišgrecom. Ideje so razne, razno razne. Gospod Vindišgrec je obljubil finančno pomoč, recimo nekje iz kohezijskih sredstev, da bi v Roševinah uredili luksuzen hotel. Ta morda ni najbolj posrečena, morda je bolj posrečena neka univerza, ki bi bila tudi v bodoče financirana nekje z evropskih skladov. Gre za velike denarje, gre za vrednost neke ureditve gradu v višini 40 milijonov evrov, kar pa ni hec. Ampak recimo, dokler ti se ne more pristopiti, dokler se ne utrdite stene. Obstajajo pa primeri v tujini, ko se tovrstni dvorci utrjujejo in sanirajo statično in še naprej obravnavajo kot spomeniki, ampak spomeniki, ki imajo ta nek status ruševine. Največja vrzel v času teh pogajanj, da bi vam pridobil to premoženje nazaj, je bila to, ker ni bil nikoli nobeden od družine Vindišgrec jugoslovanski državljan. Kajti namreč po rapalski pogodbi leta 20 je grad prišel pod Italijo in tu so družina Vindišgrec je takrat ne vem, koliko plačala, da je tukaj meja naredila ovink. Ovink, da gre prav tukaj od spodaj, pod nami, v tej smeri, no, pri mostu so še zdaj tele mejniki med državo Italijo in Slovenijo. In tu je bilo tisto, kar je bila v bistvu cokla, da ni mogel dobiti, ker praktično niso bili državljani, oni so bili državljani Italije. Ja, ni bil samo zadnji potres, ki je tresel Petrinjo, tisti, ki je podrl del gradu. Pozvali smo Zavod za kulturno dediščino. Njihov nasvet je bil, da naj se odstrani portal, se ga deponira nekje v skladišče, čemu smo absolutno nasprotovali, ker potem ponavadi se izgubijo takšni eksponati z leti in se nikoli več ne vrnejo na prvotno lokacijo. Tako da smo mi potem sami tudi naročili statika, ki naj oceni in da predloge, kaj je za storiti. Ta portal ni treba nikamor voziti, ker pač ta portal naj bo tukaj, lahko ga preslikajo, preskenirajo, kar če jo, in ne, če mislijo drugega narediti prav, ampak drugače pa ne ostane tukaj, ker če ga bojo odpeljali, ga ne bomo več videli. Ne? Mi lahko pač kot zavod postavimo neke smernice. Res je, da običajno se spomenike kot ruševine ohranja bolj, če so starejšega datuma, recimo srednjeveške gradove se bolj običajno prenavlja kot ruševine, kot pa novoveške, v tem primeru pač dvorec Haser. Ampak glede na to, da ima dvorec Habsburg še vedno ohranjeno to neko arhitekturno umetnostno zgodovinsko vrednost, predvsem pa krajinsko vrednost v prostoru, mislim, da je možnost ohranitve dvorca v ruševini skupaj s z nekim razmislikom, kako bi se dvorec s okoliškim prostorom deloval in obnavljal, da je smiseln.
In prišli smo do enih zaključkov, da bi se samo zgornji deli ruševin zaščitili, da ne bi voda pronicala v same ruševine in potem posledično po zimi, ko zmrzuje, razganjala stene. S tem bili delno zaščitili za nekaj časa takšne ruševine, kakršne so. Kaj se bo zgodilo z ostanki gradu Hasberg, je vprašanje brez odgovora. Verjetno bi bila še najboljša rešitev, da statično učvrstijo to, kar sploh še stoji, in ga razglasijo za ruševino. Tudi tak bi bil turistično zanimiv. In to je verjetno največ, kar lahko občina, država in Evropa naredijo. Upajmo, da se bo zgodilo vsaj to. Da ne bi spomin na to prečudovito zgradbo, z bogato zgodovino izginil tako, kot je izginil stari grad na vrhu hriba ali mali grad na drugem koncu te doline. Bilo bi škoda.